Lepo pozdravljeni, dragi učenci, učiteljice in učitelji. V tednu ob kulturnem prazniku, ko se še posebej spominjamo dr. Franceta Prešerna, našega največjega pesnika, smo v knjižnici Brežice organizirali kar nekaj aktivnosti. Za vas, dragi otroci, bo Krajsko lutkovno gledališče Sevnica odigralo gledališko predstavo Trije prašički. Priredba angleške ljudske pravljice govori o 3 prašičkih, ki zapustijo varno domače ognjišče in gredo v svet iskati srečo ter si ustvariti svoj lastni dom. Pred hudobnim volkom se skrijejo v svoje hišice. Skozi zgodbo bomo spoznali, da so lenoba, nepremišljenost in malomarnost slabi spremljevalci. Pred vsemi težavami in hudobnim volkom jih bo reševala pamet, marljivost in iznajdljivost. Pomoč in dobrota do soljudi zagotavljata uspeh, zadovoljstvo in srečo, to pa je potrebno deliti še z drugimi. Na oder vabim igralce, vam, dragi gledalci, pa želim prijeten ogled predstave. Ja, dogovorjeno. Kdaj? Ja, 23, može dogovorjeno. Pa ti, a ti si to smeška, pa... Živijo, bok. Hej, Marjana, kaj pa ti že tukaj? Ja, prišla sem na polno otrok je že noter. Zakaj ste pa mi prišli? Dober dan. Zakaj ste pa vi prišli sem? Predstavo. 3 kozlički. Pa niso 3, 7 kozličkov bi... Joj, daj prosim, Bog, veš, nekaj Volk je v pravljici, smeška pomirce. Volk je samo v pravljici. Nočem pravljice z volkom. Se boji. Pa ti z volk je v pravljici, si ti nič ne more. Berem. Kaj smo že... Pa poglej, oder je postavljen. Kaj pa vidimo? Grmičke. Točno. Gozd. Ja, odzad je, poglej, travnik je odzad. Ja, grmičke je travnik. Sneška, poslušaj. Poslušaj, kako daleč. Daleč je, ni tukaj, pa ni ga tukaj, ni še tukaj. Ni tukaj ga ni, no. Ni tu tukaj ga ni, Sneška, ni ga, pomir se, ni ga. Dajmo mi pogledati. Slišimo, ne? Dajmo mi pogledati za predstavo. Ja, predstavo, že, kaj smo rekli že? 3 prašički! O, 3 prašički. Marjana, Greva pogledati. Če se pripravljeno? Ja, lahko. Naj se predstava začne! V hišici na robu gozda so srečno živeli 3 prašički s svojo mamico, ki jih je ljubeče čuvala pred volkom. Najmlajši, papi, Jujo, se večinoma svojega časa samo igral in jedel. Srednji, Čiči, Hojla. je bil veseljak, najrajši je sedel in peval ob svoji kitari. Najstarejši, Čunki, Življav, je bil zelo priden, saj je vedno pomagal svoji mamici vse, kaj je bilo treba postoriti okoli hiše. Kakor so si prašički bili zelo različni, imeli so eno skupno lastnost in veselje. Najrajši so jedli slastne jedi, ki jih je pripravila njihova mami. Iz čebrička papamo, haj luli,
Čepička papamo, aj luli. Sladko. Ob toplem ognješču varnega doma so prašički hitro odraščali in kmalu je prišel dan, ko so se odločili, da gredo v svet iskati vsak svojo srečo in izgraditi vsak svojo hišico. Braca, Jo? jaz grem pa prvi si zgraditi hišico in nekaj bi se prosil. Sem se kar lačen in če bi lahko tale čeblice vzel s seboj. Ja, seveda, papi, kar vzami. Hvala, Blaca, hvala. Pa še nekaj. Čuvaj se volka. Bom, pa vidva tudi. Adijo. Adijo, papi, adijo. Čiči, kaj pa ti? Tudi jaz imam rad sonce in grem proti vzhodu. Pa srečno! Srečno tudi ti. Ej, čuvaj se volka. Tudi ti, čunki, tudi ti. No, adijo. Jaz pa bom šel za soncem proti zahodu. Tako je. Sonce. Takole, tale čebliček, takole postavim. Tule. Joj, kako lepa tlava je tukaj. Pa kako mehka je. Joj, kaj tukaj bom ostal in se bom iglal in valjal. Juhu, kako je tukaj lepo. Juhu. Živjo! Hej, kdo si pa ti? Živjo. Kako ti je ime? Jaz sem papi in bom stanoval tukaj na tem tlavniku. Papi, a veš, koga sem jaz danes srečal? Tam daleč v temnem gozdu. Koga pa? Koga? Volka! Joj, Hudobnega volka! In Marko je naravnost proti tvojemu travniku. joj, volka se pa jaz tako bojim. Pa se tvoje hišice nimam, da bi se skril vanjo. Joj, kaj naj stolim, da iz sebe naj si naredim hišico. Pa najlažje bi bilo iz slame. Poglej, koliko imaš tukaj na travniku, a? Pa les, odlična ideja. Iz slame si bom naredil hišico. Tako je, papi. Lepo hiti, kar kmalu tukaj. Srečno! Srečno, metulce. Sem že kar malo utrujen, čeprav je samo slama, ampak je to vseeno težko delo za mene, ki sem tako majhen. Joj, kako sem se že utrudil. Ampak moja hišica, moja lepa in mehka in čvrsta hišica je končno gotova. Juhu, kako sem vesel. Bog mi ne bo mogel do živega v tej moji lepi hišici. Ja, tako. Me pa prav zanima, kakšni hišici sta si naredila moja Blata, Čunki in Čiči. La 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 juhej, to ti je življenje. Cel dan samo igraš, sediš, poješ, nikamor se ti ne mudi in prav nihče te nikamor ne preganja. Juhu! La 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 la. Samo kmalu se bo znočilo in noč zna biti prav nevarna in mrzla. Treba si bo zgraditi hišico, ki me bo varovala pred mrazom in tudi pred volkom. Samo
Iz česa bi si naredil hišico? Tamle vidim nekaj. Aha. To. Iz teh suhih vej si bom zgradil hišico, ki bo dovolj čvrsta in me bo varovala pred volkom in tudi pred mrazom. Tako. Tole je pa utrudljivo delo, ni več tako prijetno, ampak hišico je treba zgraditi. Pošteno sem se že utrudil, pa tudi križ me tako boli. Ampak moja hišica, poglejte jo, moja hišica je dovolj čvrsta, trdna in topla. Kaj bi dal, da bi izvedel, kakšni hišici sta si postavila moja brata? Končno, po vseh teh dnevih, ko sem od jutra do večera pridno, tesal, žagal, zabijal, je moja kamenita hišica končana. Sedaj mi je ne morejo podreti niti veter, niti dež, a še najmanj tista požrešna bočja mrcina. Hec! Joj, le kaj delata moja lahkomiselna in lena bratca? Bojim se, da se še nista lotila dela in poskrbela za svoj dom. Za danes mi je ostal samo še dnevnik in potem si privoščim zaslužen počitek. Tako je, čunki, na delo! Zidom, jaz, aha, in gotovo je zdaj. Sedaj bom varen in srečen do konca svojega življenja. Tako je, varen in srečen. Tako sladko sem se naspal v tej svoji lepi hišici. Joj, kako je bilo prijetno. Ampak zdaj mi pa nekaj kluli po želodcu. Lačen sem, najedel se bom sladkih jabolk in hlust, potem pa se bom cel dan igral. Kaj pa je to? Volk, hitro se skrije v svojo hišico. Njoš, boham nekaj za podzor. Da veste, kako sem lačen, kako mi krulje v želodcu. Ne spomnim se, kdaj sem nazadnje dobro in pošteno jedel. Že več ni tava po tem gozdu, pa nič od nič. Ampak sedaj voham in to prašička, kje pa si, pečenkica moja? Tukaj noter je, tukaj. Sedaj mora biti volk zelo pametan. Aha, tako bomo, tako. Prašiček, fantiček, pridi sem, se bova igrala. Jaz se ne glem ven, ti se kar sam igraj, hudobni volk. Pa takoj pridi sem, sicer ti odpihnem kot tvoje slamnato skropucalo. Takoj sem. Ne glem ven, saj nisem nal, ti bi me podelil. Prašiček, poglej, 1, 2, 3 začnem pihati in hišica odleti. Ali otroci, prosim, pomagajte pihati eno lačnemu volku, prosim, dajmo si skupaj, takole najna, vdahnemo še drugič, še bolj, in tretjič, in pihimo. Kaj mi pa zginul? A ste ga videli?
pa Ordo za njim posledi, da mi ne bo pobegnil. Kiti, volk me preganja. Kakšen volk? Volk mi je odpihnil hišico. Hitro se skriva v mojo hišo, pridi. Kje pa je? Tukaj, med vami, tukaj. Kaj? Nova hišica. In pa koliko jih je vohan, koliko je? Končno se bo volk najedel. Takole bomo, takole. Poslušajte, otroci. Čakaj. Tako. Volk mora biti zelo pametan. Opla. Prašički, fantički, pridite. Smo igrali skrivalnice. Kar sam se igraj skrivalnice, volk. Midva že ne greva ven. Lahko pihaš kot vihar, pa najine hišice ne boš odpihnil. No, kakšen vihar? 100 viharjev. 1, 2, 3. Začne pihati hišica. Odleti, a ne otroci. Dajmo si skupaj. Pomagajte, prosim. 1 in 2 in 3 polna pljuča in pivo. Aha, prihajaj, Bog, beživa. Presnete me in moje stare kosti. Ampak ne dam se jaz kar tako, ne. Moj nos jih bo izsledil, če mi pobegneta na konec sveta. In zato moj nos kaže, desno prihajajo. Volk na julo, mladec volk na julo. Jo, brata, lej noter, pa boste videli, kako se bo vrtelo okoli hišice. Vse pa je skare, sam si pa polomil. Jo, ne more več. A ste videli, mogoče? Ajde! Čakaj! Poglej! Nova hišica! Ampak moham! 3! Vse najčas, njam! Vse bo požrl! Končno se bo volk najedel! Čakaj! Kako? Želem! Takole! Vidno, počakajte! Prašički, fantički, pridite, se bomo igrali. Prašiček ne jezi se. Ti se kar sam igraj seboj, mi že ne gremo ven. Kova! Sedaj jaz imam tega dost. 1, 2, 3 začnem pikati in sedaj pa res hišica odleti. Otroci, gremo in pomagajte. Napihuje kot kava, vidiš pa kot muha. Jo, čakaj, moramo malo bolj močno, evo tukaj iz sredine bomo, takole. Dajmo si stopa, 1, 2 in si... Ne gre, pa res ne gre. Mogo si bo volk nekaj novega zmisliti. Ja, ne boji, ti jaz
ne bojim. Misli. Ti jaz, jokej, Misli, Bog, misli, Bog. Seveda, dimne, šel bom v hišico, čez dimnik naravnost noter. Prav tako, da kurimo v peči, da se bomo v kopetu v vroči vodi. Brž da kurimo, brž. Prijateljski, kje pa ste? Prihajajo. Čakaj. Eno, dva, in tri. Bog se je upekel. No, pa spustimo ga, no, blatca. No, dobro, spustimo te, samo če obljubiš, da nikoli, ampak res nikoli več niti pomislil ne boš na prašičjo pečenko. Samo pečenka spustite, prosim. Dobro, potem pa pojdi. Hej, brata! Ste ga videli, kako je zginil? Še repe mu nismo videli. Ja, kot makla mis je pobegnil. No, pa zdaj smo se končno rešili tega volka, a ne? Ja, ni ga več. Jaz se volka ne bojim, niti jaz. Jaz se volka ne bojim, Niti jaz. Juhej! Volk je ena huda zver, volk je ena huda zver, juhej! Gozdu ima svoj kvartir, gozdu ima svoj kvartir, juhej! Baba, i ne bojte se volka! Papa. Zahvaljujem se Grajskemu lutkovnemu gledališču Sevnica za izvedbo predstave. Vam, dragi učenci ter učiteljice in učitelji, pa hvala za obisk. Vsem skupaj želim lep mesec kulture.